Pozdravljeni na današnji okvir pravnega terminološkega slovarja, ki smo ga po več kot desetletnem trudu uspeli pripraviti na sekciji za terminološke slovarje na Inštitutu za slovenski jezik Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Veseli smo, da smo ta projekt pripravljali skupaj s pravnimi strokovnjaki. Veliko jih je bilo, sodelovalo je več kot 36 avtorjev, pri zaključevanju nam je pomagalo 20 recenzentov, da pa smo slovar spravili v knjižno obliko, je pa sodelovalo še mnogo sodelavcev, ki jih danes ne bomo poimensko naštevali, so pa vsi vpisani v obširni uvodni razpravi, ki uvaja v sam slovarski del. Danes pa so z mano ugledni gostje, ki so nam ravno tako zelo pomagali pri nastajanju tega slovarja in z njimi se bomo pogovarjali o pravnem jeziku, o pravni terminologiji in o tem, kakšna bo pravna terminologija sedaj, ko imamo postavljen nek temelj, kajti pravni terminološki slovar je dejansko prvi zaključeni slovar v slovenskem jeziku z področja pravne stroke, ki smo ga pa sploh skupaj naredili jezikoslovci in pa pravni strokovnjaki. Najprej pa dovolite, da predstavim visoke goste. Zelo veseli smo, da je z nami docentka doktorica Jadranka Sovdat, predsednica Ustavnega sodišča, ki je bila tudi recenzentka na področju ustavnega prava, je pa tudi predavateljica volilnega in parlamentarnega prava ter ustavnega procesnega prava na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani. Z nami je tudi docent dr. Aleš Novak, profesor na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, eden od glavnih urednikov, avtor definicij za področje teorijo in sociologijo prava na Pravni fakulteti. Z nami je tudi Hinko Jenull, vrhovni državni tožilec, svetnik, sodni tolmač za hrvaški, srbski in bosanski jezik, ki smo ga povabili kot predstavnika pravnikov strokovnjakov, ki niso sodelovali sicer pri slovarju, vendar jim je slovar v prvi vrsti namenjen. Z nami je tudi gospod Peter Jakša, predstavnik Generalnega direktorata za prevajanje Evropske komisije v Sloveniji, torej predstavnik nepravnikov, ki pa so pomemben člen pri nastajanju in oblikovanju sodobne slovenske terminologije, ne zgolj pravne. In seveda, poleg mene je kolegica doktorica Mojca Žagar-Karar, terminologinja, vodja sekcije za terminološke slovarje, kjer je ta slovar nastajal in tudi ena od glavnih urednikov pravnega terminološkega slovarja. Lepo pozdravljeni in hvala, da ste prišli. Najprej vabim kolegico Mojco Žagar-Karar, da na kratko predstavi koncept pravnega terminološkega slovarja in pojasni razliko med terminološkim slovarjem in med splošnim slovarjem. Prosim. Hvala za besedo. Torej, zelo na kratko, pravni terminološki slovar je nastal na podlagi pojmovnega pristopa. To pomeni, da so v ospredju pojmi, ki so miselne prvine, termini pa so njihovo poimenovanje. In pojmi med seboj tvorijo pojmovni sistem stroke, termini pa poimenovalni sistem stroke. In v terminološkem slovarju imamo pravzaprav ustvarjen ta poimenovalni sistem stroke. In v pojmovnem pristopu je zelo pomembno sodelovanje med strokovnjaki, torej v našem primeru pravnimi strokovnjaki in pa terminologi, torej jezikoslovci, ki nekako skupaj skušajo nekako narediti oziroma prikazati ta pojmovni sistem v slovarju čim bolje. Pravniki sodelujejo s svojim znanjem, terminologi pa jim pravzaprav to znanje nekako pomagajo uslovariti. Pravni terminološki slovar opisuje in pa tudi ureja sodobno pravno terminologijo nekako po letu 1991. Zajeta so vsa glavna podpodročja prava, torej civilno, ustavno, kazensko, upravno pravo, pravna teorija,
delovno in socialno pravo, pa tudi mednarodno pravo in pa pravo Evropske unije. Znotraj teh področij so seveda še manjša področja, recimo znotraj civilnega prava še obligacijsko, dedno, družinsko pravo, gospodarsko in tako naprej. Seveda vse to je popisano v slovarju. In nekako smo si želeli zajeti pojmovni sistem prava čim bolj celovito. Odgovor na drugo vprašanje, torej kako se terminološki slovar razlikuje od SSKJ oziroma od splošnih slovarjev tipa SSKJ. Razlikuje se predvsem po tem, da je izdelan za specializiranega uporabnika. Lahko bi tudi rekli, da so ga izdelali strokovnjaki za strokovnjake. In zato v terminološkem slovarju ne pričakujemo splošnih pomenov besed, primerov rabe, frazeologije in tako naprej. Pričakujemo pa strokovno verodostojno informacijo, torej terminološko definicijo in pa tudi usmeritev na najustreznejši termin. Seveda je to v primeru, ko za isti pojem obstaja več terminov. Seveda lahko tudi splošni uporabniki s pridom uporabljajo terminološki slovar. Se pa pri tem treba zavedati, da je za uporabo tega slovarja predvideno, oziroma uporabo vsakega terminološkega slovarja predvideno neko določeno predznanje in da terminološki slovarji niso namenjeni recimo prvemu seznanjanju s stroko. No, Mojca je spregovorila o naslovnikih slovarja, se pravi, v prvi vrsti so to strokovnjaki. Aleš Novak, kdo so po vašem še tvorci terminologije oziroma na kakšen način je terminologija pomembna v teoriji, pri predavanjih, kako jo sooblikujete, kajti v bistvu vendarle nastaja tudi nova terminologija, ki jo morate postaviti. Kako se tega lotevate na fakulteti kot raziskovalci in visokošolski učitelji? Zdaj, upal sem, da mi ne bo treba začeti s klišejem, ampak žal se temu najbrž ne da izogniti. Jezik je v bistvu za pravo ključen, tako kot pri marsikateri drugi vedi. Razlika je po svojitosti v tem, da ima jezik v pravu še eno dodatno težo. Torej, beseda je tista, ki vam rubi hišo. Beseda je tista, ki vam odzame otroka. Beseda je tista, ki vas pošlje v zapor. V bistvu vsi pravniki na tak ali drugačen način zbujati. Jaz kot učitelj, kdo drug kot sodnik, spet kdo tretji, ko piše nek strokoven tekst. Zdaj, kdo so tvorci terminologije, na nek način težko reči. Torej, jaz mislim, da nikoli v zgodovini odgovor na to vprašanje ni bil enoznačen. Težišče se je v času premikalo od, bom rekel, ljudskih skupščin do pravnih strokovnjakov, do pravnih fakultet, do najbrž v današnjem času zakonodajalca, ki nam pa vedno pravzaprav daje grobo tvarino, s katero pravni strokovnjaki potem skušamo napraviti nekaj več kot zgolj to. Tako da jaz mislim, da še vedno velja tisto reklo, da zakonodajalec sicer lahko sprejme nek zakon, ampak pravni strokovnjaki so pa tisti, ki mu bomo potem, ko bo zakon sprejet, v latinščini povedali, kaj je sprejel. Tako da tvorci terminologije smo na nek način vsi. Hvala. V resnici bi se takoj navezala tudi na praktični vidik. Gospa predsednica Ustavnega sodišča, v bistvu vašim sodbam polagamo tudi v terminologiji zelo veliko težo. Tudi vi v bistvu sooblikujete oziroma kako se lotevate tistega, ko morate ubesediti nekaj, kar je že znano, pa vendarle na nov način. In kako je pomen na sodišču k prispevku terminologije, če nam lahko mogoče svojega vidika predstavite? Najprej vsem prav lep dober dan in dovolite mi, da ob tej priliki vseeno izrečem čestitke vsem avtorjem in vsem soustvarjalcem tega dela. Prvi je vedno prvi in bo ostal prvi. Kakorkoli, tudi če so v njem določene pomanjkljivosti, mislim, da je bilo opravljeno
eno res ogromno delo. Zajel naj bi pojmovni svet sodobnega slovenskega prava, kot ste lepo opredelili, in še preden preidem na to, kako je na sodišču, bi rada pravzaprav splošno rekla naslednje. Ob tem, ko je šel razvoj, o katerem smo lahko v petek nekaj slišali, tudi akademikinja profesor Šelihova je govorila o spominih svojih prednikov, ki so se prizadevali za to, da so se našli slovenski izrazi za pojme, se bojim, da gre danes žal razvoj v drugo smer. Danes pravzaprav naš lep jezik kvarimo, zelo ga kvarimo ga nasploh in bojim se, da ga kvarimo tudi pravniki. Kvarimo ga takole na hitro rečeno, verjetno lahko rečemo veliko iz subjektivnih, čeprav tudi tujka razlogov, veliko iz pogojno objektivnih, recimo tisto, kar mi pride na misel, je gotovo to. Vsakdo od nas, zlasti strokovnjaki, smo zelo nagnjeni k uporabi tujk. Tudi takrat, kadar za to ni nobene potrebe. Pravzaprav imamo terminološki slovar, terminologija, izrazoslovje, kaj bi se mu potem takem v slovenščini lepo reklo pravni izrazoslovni slovar. Uporabljamo pojme definicije, opredelitev in vse drugo podobno. Na nek način pogojno objektivno, ampak spet seveda subjektivno pogojeno, je pa, da v naš pravni red zelo vstopa pravo Evropske unije. Me veseli, da je med nami tudi kolega. Jaz moram reči, da še bolj kot prevode direktiv in uredb, ki me tudi jezijo, spremljam sodbe sodišča v Luksemburgu. In resnici na ljubo grem velikokrat brati izvirnik, ampak francoski, ker vem, da naši kolegi v Luksemburgu izvajajo posvetovanja in besedilo nastaja v bistvu v francoščini. In danes smo pravzaprav prepredli naš jezik s tujkami, tam, kjer je treba in tam, kjer ni treba. Na lepo besedo pa poleg tega sploh premalo pazimo in se bojim, da tudi pravniki. Pri nas na Ustavnem sodišču si zelo prizadevamo, da ne uporabljamo tujk tam, kjer ni potrebno. Zelo si prizadevamo za to, da uporabljamo slovenske izraze, verjetno širši javnosti ni znano, ampak vse naše odločbe, to so tiste res najpomembnejše naše odločitve, ki imajo ime odločbe, na sodiščih pa recimo sodbe, so lektorirane, ne? Ko so pri nas sprejete, potem sedi cela naša redakcijska komisija s pripombami naše trenutno lektorice, prej lektorja, zaradi tega, da se skuša čim lepše povedati, pa vendar moram reči, da jaz velikokrat nisem zadovoljna z njimi. V določenem delu se tujkam seveda ni mogoče izogniti. Nekoč se spomnim, ob enem svojem prispevku sem imela kreg za lektorico mojega prispevka, ki je hotela, da preambula k ustavi ni preambula k ustavi, ampak če odprete našo ustavo, boste videli, da je tam napisano preambula, torej ustavodajalec je v bistvu to opredelil. In še kaj verjetno takega pravzaprav bi se našlo. Meni, koliko pa v bistvu prispevamo, Ustavno sodišče pravzaprav je velikokrat v položaju, ko mora prispevati. Zaradi tega, ker smo mi razlagalci ustave, tistega pravzaprav našega temeljnega akta, ki prežema ves naš pravni red. Ustava seveda niso samo besede v njej, pri ustavi še toliko bolj velja, da so za temi besedami vsebine, vrednote, ki jih je treba razložiti. Ustavno sodišče jim svojimi razlagami na nek način napolnjuje njihovo vsebino. In zaradi tega, ko smo v položaju, da moramo prvič razlagati neko določbo ustave povezano z položajem, ki ga obravnavamo, pridemo lahko tudi do tega, da pravzaprav opredelimo nov pojem. Recimo o odvetniški zasebnosti se poslej govori verjetno, kot se bo lahko govorilo tudi kot o ustaljenem pojmu, ki je opredeljen v eni naši zelo pomembni odločbi, v kateri smo ocenjevali ustavnost zakonske ureditve, ki ureja preiskavo odvetniških pisarn. In še tole bi rada pravzaprav kar hkrati rekla. Mi na Ustavnem sodišču zelo spremljamo pravno teorijo, domačo, tujo,
In seveda po naravi stvari primerjalno pravno spremljamo tudi tuje odločitve, odločitve tujih ustavnih sodišč, odločitve sodišča v Luksemburgu in Štrasburu pa so seveda naše obvezno pripravljalno gradivo. Čeprav mora biti to, da vse to spremljamo in resno študiramo in analiziramo, preden sami pridemo do odločitve, včasih v naših odločitvah ni razvidno. Včasih se najde v kakšni opombi, ko se sklicujemo, največkrat pa v bistvu ne. Tako da jaz bi rekla, vsaj kar nas zadeva, s tem, ko spremljamo tudi pravno teorijo in tudi domačo, seveda ne moremo spregledati, kako naši pravni teoretiki določene pojme opredeljujejo, kakšen pomen jim dajejo, kako jih povezujejo. In tako ali tako mislim, da praksa brez teorije in obratno tako rekoč ne gre. To sta nujni sopotnici na tej poti. In zaradi tega moram reči, da se mi je zdelo tudi v bistvu zelo lepo pravzaprav, kako ste prišli na to izvirno idejo, da ste kombinirali, da je pravzaprav najprej pravna teorija opredelila stvari, potem ste pa povprašali praktike, in jim dali možnost recenzirati, ne glede na to, da mogoče smo kateri od nas tudi v dveh vlogah, ampak se vseeno, a ne, tudi v bistvu te vidike. Pri nas mislim, da je to zelo poudarjeno. Mi, ko pridemo do tega, da se prvič ukvarjamo z nečem, pa ne samo prvič, tudi velikokrat sicer, bi bilo pravzaprav tako rekoč nemogoče, ne da bi vedeli, kaj naša pravna teorija pravi o tem. Tako da tudi v tem smo na nek način, če spet rečem, porabim toliko interakcij, ko jih imamo tako radi. Ne. No, ko smo vabili in iskali, koga vse bi povabili k pretresu, kakšno je naše večletno delo, smo res iskali sogovornike tudi v predstavnikih stanovskih organizacij, ker smo želeli narediti slovar, ki bi bil uporaben. Ampak, gospod Jenull, v bistvu naslednje vprašanje postavljam vam. V resnici smo dobili med drugim odziv tudi od strokovnjakov. Veste, mi praktiki govorimo pa čisto drugače. Vi pri nastajanju pravnega slovarja niste sodelovali, ampak imate pa tudi bogate izkušnje. Kako vi čutite ta razkorak med tem, kar je terminologija v teoriji, oziroma kot je tudi gospa predsednica lepo povedala, seveda se povezuje, ampak je mogoče včasih bolj kot sistemsko to odvisno od zavzetosti vsakega posameznika. Prosim. Hvala lepa. Hvala za povabilo in najprej z moje strani kot naslovnika, uporabnika, ki ni sodeloval, iskrene čestitke inštitutu, urednikom, avtorjem, recenzentom in vsem, ki so sodelovali, ker gre res za vrhunski izdelek, kakršnega nismo še imeli. Izrekli ste besedo razkorak. Jaz bi izrabil to priložnost, da bi nekoliko razširil uvodne misli dr. Aleša Novaka o pomenu in položaju besede, pa predvsem z pravnega vidika, če lahko tudi nekoliko kritično obarvano. Dr. Novak je v predgovoru tega slovarja zapisal, v začetku je bila beseda, se poznate, Pavla Primasa, ta je ta skrovindi se nulo, v začetku ni bilo treba besede, niti uklesane v bronaste plošče, ampak je zadostovala kot taka. Ja, hvala za točnost. Pridemo na koncu do slovarja, je vmes veliko besed in je včasih preveč besed. Mi živimo v izobilju besed in živimo tudi v izobilju dobrin, ob pomanjkanju vrednot. Izložbe so polne mamljive ponudbe, ampak redki so tisti, ki lahko, tudi če pridejo notri, ki lahko izberejo in vzamejo s seboj tisto, kar si želijo. Tak je tudi naš pravni red. Vsega je na pretek, ampak tudi tu velja, da v trgovino prideš predvsem s pravnim znanjem in podporo, kako se to zagotovi, to vemo vsi. Tak sistem dolgoročno težko zdrži. Težko drži v ekonomskem in socialnem delu zaradi okolja, zaradi narave, zaradi človeških resursov in težko zdrži tudi država pravne blaginje.
položaju, ko je obljubljeno vse, ko je obljubljeno več, kot je mogoče dati, ne samo v zdravstvu, tudi v pravosodju nastajajo tako zvane čakalne vrste in drugič prihaja do relativizacije vseh pravic, ki so priznane glede vsega. Glede dostopnosti, glede procedure, glede stroškov, ne nazadnje glede možnosti, da se izvrši tisto, kar se doseže. Govorimo o zastaranju, govorimo o stečajih, govorimo o drugih nemeritornih izzivih postopkov. Torej, dostopnost in dosegljivost upravičenja je relativna in je pogojna. Namreč, ko je pravic veliko in si stojijo druga nasproti drugi, in to ne samo materialno-pravnih, ampak procesno-pravnih pravic, pridemo v šizofrene položaje, ko včasih ne moremo priti do cilja. Praktiki vedo, o čem govori, in stranke postopkov tudi vedo. To ni tek čez ovire, to je včasih minsko polje, en napačen korak razstreli pravic. Nekoliko provokativno. In zdaj, seveda, tak položaj, ki na koncu od te, ko bi rekel, polinomije in heteronomije vodi lahko do pravne anomije, mora življenje rešiti. In življenje ga vedno rešuje praksa in začne uporabljati orodje, ki je edino ostane na voljo, prevzeto iz anglo-ameriškega sistema, tam morda zaradi podnormiranosti, pri nas morda zaradi prenormiranosti, začne relativizirati pravne norme. Zdaj se bom vrnil k besedam in slovarju. Pojavi se načelo sorazmernosti. Najprej pri najvišjih sodiščih, kjer se vsak sklicuje na neko abstraktno ustavljeno rodino, evropsko konvencijo. Te so zelo široke in se velikokrat prikrivajo in je treba najti med njimi neko ravnovesje. Potem gre to vedno nižje praktiki, vemo, da je zaradi neusklajenosti, prepletenosti, nedodelanosti posameznih norm potrebno uporabljati načelo sorazmernosti že na nižjih stopnjah odločanja. Nasproti si stoječe pravice, določbe, položaje, pravne zapovedi, zaplete razložiš tako, da jim rekel, ker sem tolmač za hrvaški jezik, pa tiste druge, kot rečejo, prema situaciji, ne? Enkrat upoštevaš eno, drugič upoštevaš drugo, malo tega, malo onega. Tehtamo, primerjamo, upoštevamo sorazmernost. Ne samo med eno in drugo pravico, ampak tudi ko eno konkretno pravico dajemo, iščemo pravo mero znotraj nekega upravičenja. Kaj pa je mera pravice ali pa dolžnosti ali pa obljube? Tisto, kar je v tehniki meter ali pa volt ali pa kot ali pa gram je v pravu beseda. Beseda nosi vsebino, beseda je mera pravice in kot jo bomo razumeli, tako kot je napisana, tako moramo uporabiti in tako jo mora razumeti tudi naslovnik. In tu je potrebno zagotoviti predvidljivost in to predvidljivost ste zagotovili, kot je že bilo rečeno, na način, da ste povabili praktike, da potrdijo, kar je zapisano in lahko samo rečem, da tu nobenega razkoraka ni, ampak je prišlo do neke simbioze, ki je izredno konstruktivna in izredno kvalitetna. Hvala. Hvala lepa. Zdaj bi se pa dotaknili še enega zelo pomembnega vidika nastajanja pravne terminologije v vrstah med prevajalci. Tukaj smo jezikoslovci z različnimi znanji. Moram reči, da s predstavniki oziroma s prevajalci iz Evropske komisije tudi zelo intenzivno sodelujemo pri našem delu v sekciji, pošiljate nam terminološke zadrege in tudi pri njih je vedno zelo, zelo veliko premisleka, preden izberejo tisti končni termin. Prosim, če malo opišete, kakšne so vse te zadrege, ki jih morda niti pravniki in po drugi strani niti tisti, ki se z jezikoslovjem teoretično ukvarjamo, ne skutimo. Veselje. No, tudi jaz bom najprej se zahvalil za povabilo, pa seveda čestitke spet vsem, ki ste kakorkoli sodelovali pri nastanku tega slovarja, ki bo po mojem res zelo prispeval tudi k temu, da se bo terminologija bolje uveljavila in poenotila in da bo v končni fazi tudi naše delo lažje. Morda za začetek samo par besed o tem, kakšen je kontekst, v katerem naša besedila nastajajo in kjer mi moramo pač tudi oblikovati terminologijo in iskati terminološke rešitve. Torej,
Jaz sem predstavnik Generalnega direktorata za prevajanje pri Evropski komisiji. Mi smo ena od inštitucij, ki je vključena v zakonodajni proces na evropski ravni, poleg Evropskega parlamenta in Sveta Evropske unije. Vse tri institucije imajo tudi svoje prevajalske službe in vsi skrbimo za to, da na koncu dobimo zavezujoče in mislim, niso vse zavezujoče, ampak da dobimo različice besedil vseh uradnih jezikih EU, ki jih je pač 24 in slovenščina je od leta 2004 ena od njih. Evropska komisija prevede dokumente že zelo v zgodnji fazi, torej, ko komisija predstavi predlog, morajo biti na voljo že vse jezikovne različice. In zdaj v tem je tudi malce posebnost našega dela. Ne? Mi v bistvu pišemo besedila zmeraj na podlagi neke predloge, tuje jezične predloge. V glavnem je to angleščina, ampak s tem je že, bi rekel, dan nek okvir. Mi se v glavnem ukvarjamo s tem, kako tisto vsebino čim bolj dosledno prenesti v slovenski jezik, hkrati pa upošteva tudi mnoga druga merila, ne? Ker so to zakonodajna besedila ali predlogi zakonodajnih besedil. V glavnem, vsaj imajo tudi svojo pravno podlago, ki je večinoma prevedena že v slovenščini in mi v teh primerih terminologije ne pišemo ali bi rekel na podlagi slovarja ali kakih drugih verov, ampak se v bistvu moramo držati tega, kar je že v pravni podlagi zapisano. Se pravi v primarni zakonodaji in potem v sekundarni zakonodaji, se pravi v uredbah, direktivah. Tako da večino terminologije v bistvu predstavljamo iz teh obstoječih dokumentih v druge dokumente, čeprav sami tudi kdaj vemo, da morda tista rešitev ni najboljša. Potem je tle tudi pomembno izpostaviti, da ker gre za jezikovne različice, ki jih zaradi zakonodajnega postopka tudi moramo pripraviti v določenem roku, mi tudi, če naletimo na neke terminološke probleme ali izzive, teh ne moramo kar predstaviti v prihodnost, ampak je dokument pač treba do tistega roka oddati in pripraviti. In mi smo v bistvu primorani potem tudi uporabiti slovenski izraz. Nikoli v dokumentu ne moramo pustiti nekaj v angleščini ali pa opremiti z dodatno opombo ali dati, ne vem, dodatno povezavo na neki vir, ki bi sicer to lahko dobro razložil. Tega v zakonodaji ne smemo početi, ampak moramo poiskati ustrezno slovensko različico in jo že upisati noter. Zdaj, pri terminologiji je tako, ogromno je že poberemo, delamo s terminologijo, se načrtno tudi ukvarjamo s tem, da imamo na samem oddelku Evropske komisije, kjer je, mislim, okrog 60 prevajalcev zdaj, tudi nekaj prevajalcev, ki se ukvarjajo samo s terminologijo in delajo pač kot terminologi. Tudi jaz sem nekaj časa to delo upravljal, ko sem bil še v Luksemburgu. In imamo tudi svojo terminološko bazo, kamor upisujemo rešitve. To je terminološka baza IATE, ki je prosto dostopna na spletu, brez prijave in notri je v glavnem evropska terminologija dostopna v vseh 24 uradnih jezikih in tudi v drugih jezikih se že najde rešitve. Trenutno mislim, da je v slovenščini okrog 50.000 izrazov in to tudi stalno povečujemo. Uporabljamo pa podoben pristop, kot ste ga vi, tle se pravi pojmovni pristop, tako da probamo izraze definirati, opremiti z dodatnimi informacijami, kar se tiče glede rabe, morda razlage, zakaj smo se za takšno rešitev odločili, ker če pa le naletimo na novo terminologijo in te je tudi kar nekaj na celi količini dokumentov, ki jih moramo proizvesti, namreč letno prevedemo čez 80.000 strani, in zelo pogosto se posvetujemo s strokovnjaki in pri tem res moram izpostaviti sodelovanje in z vašim inštitutom in z mnogimi drugimi strokovnjaki, ki nam pomagajo pri tem, da skušamo, da probamo priti res do najboljših rešitev. Zdaj, izzivi so pa seveda številni na področju terminologije, s katerimi se ukvarjamo. Torej to, da se zmeraj nova področja pojavljajo, da prihaja do, ne vem, političnih sprememb, gospodarskih, v katerih se sploh ni govorilo pred leti nazaj, zdaj pa kar naenkrat ene stvari pride ven in s tem se tudi nova terminologija pojavlja. Ne vem, o foreign fighters nismo praktično nikoli govorili pred 10-20 leti, naenkrat imamo tle pa lažne novice in podobne stvari, za katere pač je treba tudi izraze
poiskati. No, kot vidimo, v bistvu terminologija nastaja na novo vsak dan. Kako jo upravljamo, kako pa jo zajamemo v slovar, bomo pa sedaj nekaj povedali. Zdaj, že konec 19. stoletja, kdor prelista slovenske pravnike, je tam nek tak modern nasvet, ki pravi: najuspešnejša pot do ustrezne terminologije in rešitve v slovarju je, da se skupaj v isto stanovanje preselita dva pravnika in en jezikoslovec. Po možnosti naj ne hodijo dosti ven in naj naredijo slovar čim prej. Ta formula žal ne govori v prid jezikoslovcem pri našem delu, 36 avtorjev je bilo, od tega smo bile 4 jezikoslovke zraven, tudi preselili se nismo skupaj, ampak je pa trajalo malo dlje kot pol leta. Hkrati pa bi povprašala kolega Aleša Novaka, kako gledate zdaj na sodelovanje oziroma na oblikovanje terminologije po tej svoji izkušnji pri nastajanju pravnega slovarja, potem, ko smo vam kot jezikoslovci, terminologi, terminografi postavljali vprašanja, na katera morda sprva niste vedno znali odgovoriti, ker naši pojmovni svetovi niso bili zbliženi. Naše pričakovanje in vaše pričakovanje se je razlikovalo, pa smo zdaj na koncu zbližali ta pogled, kakšna je uspešna formula za nastanek. No, zdaj, če se spomnim naših izkušenj, potem veliko čaja in čokolade, ki v bistvu zelo lepo zgledi pot. Zdaj, brez dvoma je to srečevanje zelo različnih svetov, neka izkušnja, ki je v bistvu za vse nas zelo dragocena. To, kar smo cenili pač mi kot pravniki, v bistvu en zelo spoštljiv odnos do pravne stroke, strani vas, ki ste to skušali spraviti v neko obliko, ki je primerna za slovar, in samo upam lahko, da ste bili enega podobno spoštljivega odnosa deležni tudi za naše strani. Tako da moja izkušnja je tukaj zelo pozitivna. Zdaj priznati moram tudi, da si kot pravnik nisem mislil, da bom kdajkoli srečal skupino ljudi, ki je bolj obsedena sistematiko, kot smo pravniki. To je stvar, ki mi je uspela zdaj. Ker je tudi mene v bistvu spodbudilo k temu, da sem začel na pravo gledati za odtenek drugače, kot sem. Mi smo bili ves čas učeni v duhu, da je pravo nek logičen in v sebi sklenjen notranje koherenten sistem. Bolj, ko se človek, bolj, ko se v bistvu pričnemo ukvarjati s tem, da bi skušali s pojmov zgraditi nek konceptualno izčiščen pojmovni sistem, bolj postaja jasno, da je pravo v veliki meri plod tradicije. Zgodovinske naplastitve pojmov, ker se pojmi ne izoblikujejo kot neki abstraktni opisi, ki bi jih lahko deduktivno izpeljevali. Hkrati pri izgradnji nekega terminološkega sistema se je to zelo lepo pokazalo. Tako da ena moja izkušnja je bila, torej brez dvoma, torej to, da spoštljivo prisluhnemo en drugemu in da skušamo vseeno dati iz rok nekaj, kar vsaj skuša ustvarjati vtis, da gre za nek zelo izdelan sistem, kljub temu, da si moramo priznati, da to ni tako. Zdaj, zgolj še en stavek, vi ste o tem govorili, kot da gre za izkušnjo, ki se je na nek način že zaključila. Jaz vsaj po tej večletni izkušnji, tudi jaz sem šel mečkam gledati, kdaj sva za gospod Humar pričela delati prva gesla in me je kar mečkam stresl, koliko časa je ta proces trajal. In tudi zdaj, ko pravno-terminološki slovar gledam pred sabo, Churchillom zmeraj pride prav, opažam, da to ni niti konec, niti začetek konca, ampak najbrž konec začetka. In jaz mislim, da je to kar res.
bi se navezala v bistvu kar takoj in postavljamo vprašanje vsem. Ali mislite, da je lahko ta pravni terminološki slovar dobra osnova za naprej, za rabo v stroki, da bo lahko dopolnjevala stroka svojo terminologijo na podlagi tega? Kajti, ko smo sestavljali ta terminološki slovar, so se nam odpirala mnoga podpodročja, kako so se zelo specializirala neka področja, ki so nastajala na novo, ki so bila urejena na novo, recimo izkušnja z področja procesnega prava, ko je na primer upravno procesno pravo praktično postavljalo usporeden sistem na ravni terminologije skupaj s sodišči, da smo primerjali ta del, in na drugi strani, kako so se neka področja, ki so bila prej v domeni, na primer z področja medicinskega prava, ko se sooča pravo in etika toliko bolj v zadnjem času, kako se dopolnjujejo, kako bi nekatere termine kar morali zajeti, vendarle smo mi morali potegniti mejo in reči dosem pravna terminologija. Kajti sicer bi lahko rekli, pravo je vse in bi bil še širši kot splošni slovar. Morda nekaj misli kot, ali je zadostno izhodišče, ali bi ga še bilo treba narediti precej obsežnejšega. Ja, če lahko začnem, jaz bi rekla pravzaprav takole. Seveda bojo lahko različna mnenja. Tudi sama jih že imam in gotovo jih bom tudi še imela. Ampak tam, kjer ni resnih pomislekov, da so pojmi opredeljeni jasno, da razumemo v bistvu, kaj pomenijo. Veste, umetnost prava je povedati tako enostavno, da tudi tisti, ki niso pravniki, to razumejo. In s tem imamo tudi zelo veliko problemov. Pravniki, se spomnim našega nekdanjega lektorja, rekel je vaša latovščina, to je bil njegov ustaljen izraz. In do obisti je poznal vsakega svetovalca, ki je bil ob sodniku napisan s svojo latovščino. In če ni nekih resnih pomislekov, na vse zadnje je treba upoštevati tudi razvoj. Razvoj bo nedvomno prinesel svoje. Potem je moje mnenje, da bi bila uporaba teh pojmov zaželena, pri čemer pa ločim dva bistvena položaja. Zelo zaželena z vidika tistih, ki ustvarjajo obvezujoče pravne akte. In na drugi strani smo vsi tisti, ki te predpise z obvezujočimi učinki razlagamo. Zakaj? Tako bi bistveno prispevali k enemu od načel pravne države, to je jasnost in pomenska določljivost, kot bi rekel naš akademik, predpisov. Da sploh razumemo, kaj v zakonu piše in kaj piše v sodbi, s katero je sodišče razložilo ta zakon. Današnji predpisi bom uporabila, ker naš zakonodajalec je nemaren. Grda, močna beseda, nemaren. Nemaren z jezikom. Pojmi so tako rekoč v vsakem zakonu opredeljeni drugače. Pravzaprav moraš biti pravi umetnik, da ne govorimo o tem, da nas včasih, recimo, ko se ustavno sodišče posvetuje, za mizo sedi 9 ustavnih sodnikov, generalni sekretar in 1, 2 ali 3 svetovalci, ki delajo na zadevi. Včasih vsi, ki sedimo za mizo, nismo sposobni razumeti, kaj v tisti določbi zakona piše. To nam gotovo ne more biti v ponos. Kako naj potem razumejo to zakonsko določbo tisti, ki se morajo po njej ravnati, ki seveda niso pravniki. Se pravi, tu se mi zdi, da če bi bil to nek zaželeni temelj in seveda za zdravo pametjo, vedno je mogoče reči, tole pa ne gre, tole je pa narobe, tole bo treba popraviti, kakorkoli, ali pa bo razvoj prinesel drugačno ureditev. Medtem ko na avtorskem delu, na polju, lahko rečemo akademskem polju, tam pa mislim, da je treba pa pustiti nekoliko več svobode avtorjem. Sama recimo bom v odločbi Ustavnega sodišča vedno napisala načelo delitve oblasti. V svojih akademskih razpravah pa vedno načelo ločitve oblasti. Ne samo zaradi tega, ker mislim, da je to ustreznejši prevod angleškega separation,
francoskega pojma, ampak tudi zaradi tega, ker bistveno bolj vsebinsko opredeljuje samo vsebino tega načela. Bistvo je, da so vse tri veje oblasti ločene druga od druge in potem med njimi deluje sistem zavor in ravnovesij. Ampak seveda, ko pa govorim skozi kot eden od 9 ustavnih sodnikov skozi odločbo ustavnega sodišča, moram pa seveda uporabiti pojem, ki ga je uporabila že naša ustava, delitev oblasti. In potem je seveda pravilno, da se ta pojem, dokler ali pa ga spremenimo povsod, v bistvu enako uporablja. Še mnogo bolj kot ta malenkost, pa res tisto, kar sem že prej rekla. Zakoni, tako rekoč vsak zakon ima svoje pojmovno izrazje, težko razumljivo in če potem dodamo še vse probleme, s katerimi nas vi seveda zalagate in razumem, v celoti razumem. V bistvu vam ni lahko, res, da sem se imela nekoliko več možnosti pogovarjati z pravniki, lingvisti, ki delajo na sodišču, tam so vendarle pravno izobraženi, reče se jim v resnici pravniki, lingvisti, tudi njim ni lahko, tudi slučajno ni lahko iz te morebiti nekdaj lepe angleščine, ki smo jo danes naredili za eno evropsko, kot bi rekel naš pisatelj Kajzer in naš nekdanji lektor, latovsko angleščino, in potem to prevajati v bistvu še v jezike. No, tako da, tako je moje gledanje. No, samo še kot nek komentar pod vprašanje, preden nadaljujete, velike zadrege smo imeli, ko smo iskali področje, strokovnjake z področja upravnega prava. Naj povem osebno izkušnjo, slovarji nastajajo toliko časa, da nas je večina od glavnih urednikov medtem dobila vsaj kakšnega otroka. Se pravi, in ko sem jaz leta 2013 zbirala strokovnjake z področja upravnega prava in se potem leto pozneje vrnila po porodniškem dopustu nazaj, so strokovnjaki, ki smo jih imeli takrat nabrani, rekli, a veste, da se je tako spremenilo izrazoslovje v zakonodaji, da ne moramo več sodelovati, ne dopušča nam čas. Se pravi, poleg vseh objektivnih zadržkov je bilo tudi to. Gospod Janul, se vam zdi, da bi bil ta slovar vendarle potreben, kot ga uporabljati kot izhodišče, tudi z vašega vidika? Ja. Torej, slovar je prevajalnik, ampak to se pravi znotraj zajetih temeljnih terminoloških oziroma pravnih pojmov, jih razlaga oziroma primerja enega z drugimi, to se pravi v hierarhiji, kjer je višji, ali je sestavljen unega, ali je nadrejen, ali je podrejen, kateri je boljši in v tem smislu je to opravljeno tako, kot mora biti. Drugi del, ko bi rekel, je pa tudi nastavljen, ni pa to, sam delno je lahko razlagalni slovar, kaj pomeni. Če pogledam tukaj, seveda, kaj pravi osebnostno pravo, ki ureja osebnostne pravice, ampak nekje gre pa še naprej, osebno dostojanstvo, človekova pravica, na podlagi katere je vsak posameznik pripoznan kot pravno varovano bitje z lastno identiteto, mišljenjem, odločitvijo. Tu gre že naprej in gre, kolikor je mogoče. Želeti si je, da bi vnaprej šlo še, čeprav vem, da zadenemo potem ob pojme, ki jih ni mogoče enoznačno napolniti z vsebino in tisti ostanejo pridržani pravni stroki. Da bom z zanimanjem sem odprl en pojem, pa ga ni notri, gotovo, ker je preširok, da bi bil enoznačno opredeljen, ampak vas vprašam, a vi razumete, kaj je to koristoljubnost? Vsak bo rekel, razume, kaj je to koristoljubnost. To je beseda, ki se pojavlja v kazenskem zakoniku, verjetno tudi v drugih predpisih. Jaz sem rečel v kazenskem zakoniku, vedno se mi je zdelo, da jaz vem, kaj je koristoljubnost. Potem je pa prišla na mizo zadeva, kjer je nekdo postavil trditev, da je že tudi sklicujoč se nekoliko na primerjalno pravo, da koristoljubnost je, to je zdaj pa kazensko-pravni problem, ampak terminološki, vsebinski. On pravi, koristoljubnost je, če jaz sebi pridobivam premoženjsko korist, ni pa koristoljubnost, če jaz drugemu pridobivam premoženjsko korist.
Gledaš tisto po tolikih letih in rečeš, ja, pravzaprav jasno, da je tožilec, ne, ki se zauzema za to, da se mu premoženjska korist, oziroma da se izreče višja kazen, ne, če dejanje storjeno iz koristoljubnosti, ne, bo zastopal tudi drugemu, ampak poglejte, še veliko, to je tista meja, čez katero pa ta slovar ne more, in to je tudi prav, ne, ker če ne bi pa lahko prek računalnika določili vsebino pravnih pojmov, mi jo moramo ustvarjati tudi zato, kot je bilo rečeno, zato, da jih stalno tudi dograjujemo in s tem omogočamo, da se pravo razvije. No, mi to strokovno smo poimenovali terminološki dogovor. In ta terminološki dogovor se nam zdi zelo pomemben in zdaj vabim kolegico Mojco, da ga predstavi teoretično in morda potem še vabim kolega Novaka, da spregovori, kako je pa to zares potekalo v praksi. Namen terminološkega dela je predvsem olajšati strokovno sporazumevanje. In to sporazumevanje je oteženo, kadar se za en pojem uporablja več terminov oziroma več sopomenk. In tako imamo v terminologiji en institut, ki se mu reče institut terminološkega dogovora in je lahko implicitni ali pa eksplicitni. Implicitni terminološki dogovor se pravzaprav oblikuje z rabo v besedilih, v strokovnih besedilih, kjer se s časoma nekako izčisti, ne? Kadar se uporablja več sopomenk, se potem s časoma začne uporabljati ena bolj pogosteje kot druge, recimo, če jih je več, in potem se lahko s časoma recimo ustali. Temu rečemo implicitni terminološki dogovor, torej nihče se ne dogovori neposredno o tem, ampak se to nekako zgodi skozi prakso v stroki. Potem pa je še ta bolj konkretni terminološki dogovor, torej eksplicitni, ko je množica nekih sopomenk preveč moteča in se strokovnjaki enostavno dogovorijo, katero bodo uporabljali za konkretni pojem. In to je sicer redkeje, se pa tudi zgodi in ponavadi se zgodi, kadar je res potrebno. Na ravni terminološkega slovarja se ta terminološki dogovor kaže z rabo kazalk. To so tiste puščice, ki usmerjajo termin na tisti termin, ki je po mnenju avtorjev slovarja najustreznejši. Tega seveda ne smemo razumeti kot zelo obvezujoče, to je nek nasvet, nek poskus k poenotenju terminologije. Zdaj, da bi kakšen eksplicitni terminološki dogovor obstajal v pravo, jaz v bistvu ne vem, razen ustave in zakonov. Ne? To je. Zdaj, gotovo je bilo naše vodilo tukaj iskati tisto besedo, tisti pojem, ne, ki na nek način, vsaj po naši oceni, odraža neko prevladujočo rabo. Zdaj, to se da do določene mere objektivno ugotoviti, bodisi z analizo zakonskih besedil, bodisi z analizo sodne prakse, bodisi preko poznavanja strokovnih del, žal, ne, pa na koncu še vedno obstaja občutek. Ne. Tako da povsod tam, kjer je zadeva ostala odprta, je pač smo skupaj z avtorji skušali zbrati tisti pojem, ki se nam zdi v bistvu najbolj pogosto uporabljan. Res pa je, da smo tukaj povsem zavestno dali prednost slovenskim pojmom tem, ker se le da. Torej, na določenih mestih so določeni latinski pojmi ali pa besedne zveze tako globoko zakorenjene, da skoraj da ne boste uspeli imeti pravnika, ki bi uporabljal slovenski pojem, kljub temu, da je to škoda. Torej, želja je brez dvoma šla v smer, da bi se to upoštevalo na izvedbeni ravni, pa ne. Če smem, v resnici je v približno malo več kot 10,000 terminih, ki so predstavljeni v terminološkem slovarju, imamo okoli 3% latinskih iztočnic. Se pravi, dobrih 300 iztočnic je latinskih v tem slovarju. Recimo, eden od odzivov, ko smo iskali recenzente, je bil tudi, veste, mi pa latinščine ne uporabljamo več.
Kakšen je vaš občutek? Tukaj naslavljam vprašanje na vse. Koliko se latinščina še uporablja? Kolega Novak je omenil, nekatere termine pač poimenujemo po latinsko, niti ne pomislimo, da je drugače. Ali je latinščina še vedno samo tisti status omikanosti, zveneti drugače, ali se dejansko res uporablja, pa je ta ocena 3% realna? Kaj menite? Ja, jaz recimo sem človek, ki je imel klasično izobrazbo, začenši že s 5. razredom osnovne šole na Prežihovem v Vorancu in s profesor Gnezdovo, ki jo seveda starejši zelo dobro poznajo, in meni je latinščina od tu pač ostala blizu. In jaz moram reči, res sem rekla, da si prizadevamo, da tujk ne uporabljamo na ustavnem sodišču, ampak nekatere ustaljene latinske izraze pa. S tem, da nekatere je mogoče zelo enostavno pravzaprav sloveniti. Ex officio po uradni dolžnosti ni problema. Tudi ex lege začne, neke pravne posledice nastanejo, se tudi da. Z pravniki pa imamo seveda zelo radi, takrat, kadar pa ne moremo stvari spraviti v predalček, takrat je pa seveda famozna sui generis. In sui generis in tudi mi in tudi v odločbah ustavnega sodišča jo boste našli. In to sloveniti se mi pa skoraj zdi, da je pa najbolj primerno res reči sui generis. Ali kot tožilci v resnici kdaj v obtožnice zapišete kakšen latinski termin? Uporabljajo se latinski termini, sicer jih je malo, ampak so tako narave, kot je kolegica dr. Soldatova povedala, torej dalo bi se sloveniti, ampak je v stroki uveljavljeno, da se reče ne bis in idem, da se reče ne vem, beneficium cohesionis, ni jih veliko, ampak nekaj jih je in tisti so tudi, rekel, prevajalski pripomoček, zato ker se bodo pojavili tudi v kakšnem besedilu Evropskega sodišča za človekove pravice, pa tako kot je bilo rečeno Ustavnega sodišča, in se zdi, da je prav, je to en del tradicije, nujno ni, ampak je prav, kaže, da je to ena želja po delu biti, ko bi rekel, dedič klasične izobrazbe, biti tisto, kar so včasih bili pravniki, ko so bili tako kot zdravniki, doktori, in to še od tam podelo. Ampak hkrati se pa v resnici, Sanča, dovolite, kaže ravno to, da pravzaprav iz 4 terminoloških načel, ki jih uporabljamo pri svojem delu, jih vendarle potrjujete. To je načelo ustaljenosti, se pravi nekaj, kar je ustaljeno, se ne menja. Načelo gospodarnosti, povejmo krajše, če se da, ne razvlecimo, kadar moramo poimenovati. Načelo jezikovno-sistemske ustreznosti, torej, da lahko pregibamo, da uporabljamo v slovarju in seveda, preden popolnoma nadaljujemo, še načelo jezikovno-kulturno načelo, se pravi, če se da, povejmo po slovensko, povejmo po domače. Ja, jaz bi v bistvu želel dodati zgolj en stavek. Jaz mislim, da je neka določena zavezanost latinščini ne samo znak nekega prestiža ali pa rekel hrepenenja po tem, da bi bili tako omikani, kot so bili naši predniki. Uporaba latinščine in celotnega pojmovnega aparata, ki gre s tem z roko v roki, v bistvu kaže vpetost v neko širšo kulturo. To je v bistvu meta jezik pravnikov, ki nas povezuje tako rekoč čez celoten evropski kontinent. Torej, če boste vi rekli ne bis in idem, vas bo razumel vsak pravnik od Španije do Rusije in od Finske do Grčije. Če boste rekli nullum crimen, vsakdo ve, kaj to je. Tako da gre v bistvu za eno širšo zavezo eni pravni civilizaciji, ki je vseeno dokaj važna za vse nas. Tako da zgolj stavek več. Hvala. Mogoče, da zaključimo še ravno s tem razmerjem domače, tu je zavezanost k uporabi terminov, če se da v slovenščini. En od primerov, ko smo iskali najprimernejši termin, je bil seveda vzpostaviti razmerje na področju procesnega prava med civilnim procesnim pravom in upravnim procesnim pravom.
Vsi poznate res judikata, nesporen termin v latinščini, pa vendarle na področju upravnega procesnega prava pravnomočno odločena stvar, pravnomočno razsojena zadeva. Ne? In tukaj je bil kompromis v latinščini enostaven, kompromis v slovenščini pa ne tako zelo. Se pravi, kako sloveniti, do katere mere sloveniti, da bo doseženo soglasje v stroki oziroma soglasje med posameznimi področji, kajti tudi pri izdelavi tega slovarja se je pokazalo, da pravo se zdi navzven zelo enovita stroka, hkrati ima pa mnoga podpodročja, kjer so terminološke specifike in ni bilo vedno, zlasti med materialnim in med procesnim pravom, najti te bližnice, ki bi se kazala tudi v definiciji. Če morda še kakšno misel, vi ste, doktorica Sovdat, že rekli, kako se prizadevate za čim bolj slovensko terminologijo, pa vendarle, včasih ne gre. Ja, ampak jaz vseeno menim, da so to izjeme. Mislim, da je jezik treba negovati. Čisto resnično mislim tisto, kar sem na začetku rekla, brez da stopim na pravno področje. Mi jezika svojega preprosto ne spoštujemo dovolj. Če pogledam recimo, ne vem, Francoze, kakšen odnos imajo do svojega jezika, morebiti je potrebna nekoliko daljša zgodovina, daljše zavedanje. In meni se zdi prav, da se uporabljajo slovenske jezike, slovenske besede tam, kjer jih lahko uporabljamo, da pa vseeno lahko ostanejo tudi kakšni latinski izrazi, čisto nič ne zgubimo in mislim, da zgolj s temi latinskimi izrazi, kolikor se še danes uporabljajo v pravu, dejansko ne pomenijo nobenega onesnaženja slovenskega jezika. Vse tiste tujke, ki jih pa kar mrgoli, vse povsod in jih imamo tako zelo radi, pa mislim pa, da ga pomenijo in da se mi zdi škoda v bistvu ne samo na svojem pravnem področju, tudi sicer. No, ker recimo eno vprašanje, ki smo ga ob soočanju oziroma v predstavitvi slovarja dobili, je tudi, kako vztrajati dosledno na izrazni ravni, na tej podobi, ki jo preberemo v besedi, zakaj govorimo o mednarodnih odnosih, ko bi pa bilo bolj prav govoriti o internacionalnih, češ narod, nacija, razlika. Se pravi, pri nestrokovnjaku se pojavi kup misli, kako bi bilo bolj prav in to se dosti krat dogaja, da bi radi urejali področje drugim. Ampak Peter Jakša, tudi vi se soočate. Mi se prav gotovo s takimi primeri zelo pogosto soočamo. Zdaj, mogoče, če grem samo malenkost nazaj, recimo kar se tiče latinščine pa tujih izrazov, tega je gotovo v naših besedilih zelo malo, se občasno pojavi, če je to v neki stroki uveljavljeno, bomo verjetno tudi mi to povzeli. Če gre za latinsko ime bakterije, jo bomo seveda tudi mi v latinščini pustili, ker ne nazadnje bo to res omogočalo tisto res pravo razumevanje med vsemi. Kar se tiče tujih izrazov, si zelo prizadevamo, da najdemo slovenske, ne bomo kar, da bi prav angleške izraze pustili, pa tako kot sem prej dejal, v oklepaju mogoče pojasnili tega, itek ne moramo početi. V primerih, ko imamo pa dilemo, tujke, slovenske izrazi, se absolutno nagibamo k slovenskim izrazom, če so seveda pomensko tudi ustrezni prevod, ampak to zelo hitro lahko pride do tega, da na koncu ugotoviš, da v bistvu tujka res zajema vse vidike in v takih primerih je seveda primerneje tujko pustiti. Vem, da smo imeli kar nekaj debate o, izraz je bil, mislim, aquaculture, ker smo imeli ribogojstvo, ampak smo na koncu ugotovili, v bistvu se ne gre samo za gojenje rib, in je preosko bilo in na koncu smo začeli uporabljati akvakulturo, ker recimo zajame več vidikov. Se bi bila lahko vodna kultura. Kako? Se bi bila lahko vodna kultura. Ja, ne vem, če je nujno vodna kultura. Mislim, bi bilo za pretehtati, mislim tudi... Akva ni nič drugega kot latinska beseda za vodo. Ja, ne vem, če kdo pozna, če pridemo na primer ustaljenosti, a kdo že kdaj uporabil termin vodna kultura, a bomo to povedali s tem, pri čemer imamo akvakulturo, ki je neka stroka uporablja in bi torej šli čist kontra neki ustaljeni terminologiji. Tako da tiste 4 merila, ki ste prej umeli, jih tudi mi, mislim, pri vsakem primeru moraš posebej pretehtati in pol vidiš, kaj ti na koncu
premaga. Ne? Tako da, sploh pa kar se takih izrazov tiče, kot ne vem, implementirati. Ne? Jaz mislim, da tega v naših prevodih ne boste skoraj da nikoli videli. Ne? S tem, da v slovenskih besedilih to veliko pogosteje vidim. Ne? To je pač izvajati, morda uresničevati, uveljavljati. Ne? Imamo čist primerne izraze in pač v teh primerih potem damo tudi prednost. No, trudili smo se, da bi upoštevali načelo, ki ga je konec 19. stoletja zapisal Ivan Tavčar, da je beseda vendarle zgolj posoda, da pojem v njej je pa jed, ki mora tekniti. In da nič ne pomaga, če je posoda zlata, pa noter ni nobene jedi. Tako da trudili smo se, da bi bila tako všečna posoda, kot jed v njej, če zaključim. In upam, da nam je to po najboljši možni meri uspelo. In se še enkrat zahvaljujem vsem, ki ste danes sodelovali, tudi z vašo pomočjo je ta slovar takšen, kakršen je in upajmo, da bo prišel v prid vsem. Hvala lepa vsem.